Dobar večer, voščimo iz studija vaše televizije. Z vami smo, ker vam želimo predstaviti informativne vsebine, ki so tako ali drugače zaznamovale minule dni. Zatorej, vabljeni k ogledu in v našo družbo. Občina bo v Rogaški Slatini uredila težko pričakovano otroško igrišče. Pogodba z izvajalcem del je bila podpisana minulo sredo. Za 1300 kvadratnih metrov veliko otroško igrišče, ki bo največje na območju Kozjanskega in Obsotelja, bo občina odštela 250 tisoč evrov. Umeščeno bo med Aninim dvorom in smučiščem Janina, kjer naj bi v prihodnje nastal adrenalinski park. Otroško igrišče je zasnovano tako, da bi bilo lahko dosegljivo za vse starostne skupine otrok in tudi za invalide. Letos je namreč ravno 10 let, odkar je občina Rogaška Slatina pridobila tudi status mesta ali pa občine prijazno za invalide. Sicer pa smo v mestnem času že svojo pozornost do te ranljive skupine občanov pokazali tudi z izgradnjo fitnesa na prostem. Otroško igrišče je zasnovano na površini 1300 kvadratnih metrov in ocenjujem, da ravno ne da vsaka lokalna skupnost, tudi mi ne, kar 250 tisoč evrov v nabavo igral, torej za mlajšo populacijsko skupino naših občank in občanov. Mi smo pri načrtovanju imeli v mislih, da želimo narediti to igrišče, kar se da atraktivno, zanimivo, zato bo v sklopu njega 16 različnih igral, od toboganov, grebenov, adrenalinov oziroma različnih igral, ki so prilagojene tudi za različne strukture otrok. Zraven pa smo morali upoštevati tudi mnenje Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Kot je bilo še slišati, želijo, da bi osrednje otroško igrišče preraslo območje, kjer bi se srečevale različne generacije. Mi si želimo, da bi to širše območje, ki je v katerega neposrednji bližini, torej je danes že smučišče, je že tenis dvorana, so zunanja tenis igrišča, na drugi strani tudi Anin dvor, hotel Atlantida, in pa pobočje Janine, kjer je danes že trim steza, da bi to širše območje, vključno z otroškim igriščem, v prihodnje bilo neke vrste stičišče različnih generacij. Želimo si tudi, da bi občani prepoznali v tem območju dodatne športne in rekreacijske površine za gibanje, kar je danes neke vrste trend v naši državi, tudi v Rogaški Slatini, in zato želimo k dodatni k že zgrajeni obstoječi športni infrastrukturi dodati še nove površine. Na javnem razpisu je bilo kot najugodnejši izvajalec del izbrano podjetje CVP iz Ljubljane. Izgradnja igrišča jim pomeni poseben izziv. Na njemu bodo igrali prilagojena določenim starostnim grupam. Od najmlajših, to bojo razna plezala, na katerem bojo razvijali motorične spretnosti, do gugalnic, do takih igral, ki bojo narejena čisto po meri, ker se bojo lahko otroci tudi v svoj fantazijski svet spustili. Najbolj zanimivo bo igralo, kjer bo narejen umetni hrib in skozi ta umetni hrib bo potegnena dva tunela, v katerem bodo seveda potem otroci najdeli svojo še dodatna neke funkcije, neke svoje igre in neka svoja zadovoljstva pri igri. V slatinski občini je trenutno odprtih 5 gradbišč, vrednih od 200 tisoč do 2 milijona evrov. Poleg tega bodo realizirali še 4 druge projekte. Občina Rogaška Slatina pa naj bi v prihodnjih letih zgradila tudi 106 metrov visok razgledni stolp, imenovan Kristal, ki bi predstavljal najvišjo stavbo v Sloveniji. Vrednost nove turistične atrakcije je ocenjena na 2,1 milijona evrov. Mi smo pripravili idejno zasnovo neke nove atraktivne vsebine za Rogaško Slatino, ki bi lahko v prihodnje pomenila dodano vrednost, predvsem pa bi bila neke vrste generator povečanega obiska in ogleda obstoječih turističnih in kulturnih znamenitosti. Tudi recimo obiska steklarske poti, Aninega dvora, naravovarstvenega centra in podobno. Mi želimo
predlog tega projekta proučiti v različnih strukturah občank in občanov, v izdelavi podrobni občinski prostorski načrt. V prvi polovici letošnjega leta bomo ga predstavili tudi širši zainteresirani javnosti in videli, kakšen je tudi odziv. Sicer pa mi verjamemo, da bi ta nova atraktivna zgodba lahko bila zelo pomembna za nadaljni razvoj ne le turizma v naši občini, ampak nasploh naše občine. Pri zasnovi pa želim poudariti, da nam ni bil cilj posnemati kogarkoli, po naših informacijah gre za neke vrste unikum v ne le evropskem svetovnem merilu, kajti ne želimo posnemati stolpa kot je Vinarium ali pa ob Celovškem, ob v Celovcu, kjer je zgrajen na hribu in da bi se videlo čim dlje. Naš cilj je, da bi se videle urejene parkovne površine oziroma središče mesta in to smo tudi preverili z ustrezno aparaturo, kakšen je pogled iz višine 100 metrov in ocenili, da je to tisto, kar si tudi želimo. V stolpu s steklenim razglediščem v obliki kristala je med drugim predvidena kavarna na višini 96 metrov ter 300 kvadratnih metrov velika razgledna etaža nad kavarno, začetno višino 100 metrov od tal. Letošnji zmagovalec natečaja Dobra praksa je tim iz diabetološke ambulante v Splošni bolnišnici Slovenj Gradec, ki deluje pod vodstvom specialistke internistke Metke Epšek. Upeljali so povsem elektronsko spremljanje bolnikov z diabetesom. Velja spomniti, da so v Splošni bolnišnici Slovenj Gradec že v preteklosti uspešno vodili projekt telemedicine, v katerega so vključili okoli 400 sladkornih bolnikov, ki se zdravijo z inzulinsko terapijo. Telemedicinskim vodenjem smo dokazali, da je možno bolje urediti predvsem tiste bolnike, ki ne dosegajo ciljnih vrednosti z nekim stalnim kontaktom in pomočjo pri vodenju sladkorne bolezni. Projekt je bil prepoznaven tako v slovenskem prostoru kot širše v Evropi, saj smo v sklopu evropskega projekta dosegli najboljše rezultate. Skupina se je tokrat samo iniciativno lotila novega projekta, ki ima korenine v razvitejšem delu Evrope. Že vrsto let si diabetologi in vsi ostali, ki delamo na področju zdravljenja sladkornih bolnikov, prizadevamo, da bi dobili neko orodje, ki ga omogoča sodobna tehnologija, ki bi nam omogočalo elektronski zapis vodenja sladkornega bolnika. Ker smo na tako orodje za manj čakali, že vrsto let smo se tega projekta lotili samoinicijativno. Razvili smo orodje ExoDiab, ki je nastalo ob podpori strokovnjaka z področja informatike. To orodje pa nam omogoča bolj kvalitetno delo pri vodenju naših bolnikov. To priznanje nam pomeni prepoznavnost našega projekta v širšem slovenskem prostoru, hkrati pa tudi nekakšna nagrada za dolgoletni trud pri našem delu v diabetični ambulanti, kjer se trudimo, da bi stalno izboljševali kvaliteto našega dela. Gre za prvi celovit elektronski karton v Sloveniji, ki se uporablja za kronične bolnike z diabetesom. Prinaša številne koristi, pri tem pa so bila uporabljena minimalna finančna sredstva. Vemo, da je vodenje sladkornih bolnikov celostno, kar pomeni poleg urejanja krvnega sladkorja, hkrati še zdravljenje arterijske hipertenzije, hiperlipidemije, debelosti in vseh dejavnikov tveganja, ki pospešuje nastanek srčno-žilnih bolezni. Taka večplastna obravnava bolnika zajema številne podatke in ravno elektronski zapis pri vodenju bolnika nam omogoča, da nas ta zapis sistematsko vodi skozi obravnavo. Gre za strukturiran nabor podatkov, ki je skladen z smernicami za vodenje te kronične bolezni. Omogoča nam, da nas ta sistem opozarja na nekatere oddaljene datume opravljenih preiskav, kot so pregled pri okulistu, pregled nog, da tega ne spregledamo. Hkrati nam pa daje celoten uvid v kazalnike zdravja za posameznega bolnika, njihovo dinamiko in celotno populacijo, ki je v naši oskrbi. In na osnovi analize podatkov, ki jih pridobimo avtomatsko pri takem načinu dela, lahko krepimo naše delovanje na tistih mestih, kjer vidimo, da večina bolnikov ne dosega ciljev zdravljenja. Projekt se vse skozi spreminja in po potrebi nadgrajuje.
Projekt je ves čas v stalni dogradnji. Pred kratkim so bile sprejete nove smernice za obravnavo diabetične retinopatije in mi smo jih že s pridom ugradili v naš sistem. S pomočjo gospoda dr. Sandija Ogriska, ki skrbi, da naše klinične želje prevede v informacijski sistem. Majhna prodorna ekipa strokovnjakov iz Splošne bolnišnice Slovenj Gradec se je že v preteklosti izkazala, zato so želje za vnaprej smele. Naša ekipa je ob tem priznanju dobila še dodatni zagon. Podatki, ki pa nam jih nudi taka obravnava, pa kaže na to, da je število diabetikov tako na Koroškem, pa verjetno tudi drugje v Sloveniji, krepko podcenjeno. In vidimo eno možnost, tukaj na Koroškem se približujemo prevalenci 7%, ko bomo dokazali, da je bolnikov, ki se vodijo v naših ambulantah več, kot pa smo do sedaj ocenjevali, da bomo uspeli s temi podatki doseči tudi to, da bi imeli na voljo okrepljen tim več časa za kakovostno obravnavo pacienta, s tem pa bi pridobili ne samo zdravstveni tim, predvsem pacienti, dolgoročno pa tudi država se z dobro urejeno sladkorno boleznjo preprečujemo kronične zaplete, ki bistveno poslabšajo kvaliteto življenja posameznega bolnika, družbi pa nalagajo veliko breme za obvladovanje sladkorne bolezni. Ipškova si želi še, da bi imeli že kmalu na razpolago oziroma izdelan celotni register populacije sladkornih bolnikov v regiji. Pa ga bomo s pridom takrat tudi predstavili. Bi pa tukaj povedala še to, da ko smo začeli za tako obliko vodenja sladkornih bolnikov, smo za to obliko seznanili naše bolnike in to delamo tudi ves čas ob sprotnem delu v naši ambulanti. Od bolnikov pridobivamo njihovo pisno soglasje, da dovolijo tak način obravnave in da tudi soglašajo za analizo podatkov, ki pa so namenjeni predvsem temu, da bomo še dodatno izboljšali našo delo. Z elektronskim spremljanjem bolnikov so v Splošni bolnišnici Slovenj Gradec že dosegli izboljšanje za bolnike, zdravstveno osebje in plačnike. Društvo paraplegikov jugozahodne Štajerske v akciji Kar me ovira, me motivira zbira denar za novo prilagojeno kombinirano vozilo. Manjka jim še približno tretjina denarja. Društvo paraplegikov jugozahodne Štajerske je akcijo Kar me ovira, me motivira pričelo novembra lani. Z njo zbira denar za nakup prilagojenega kombiniranega vozila za prevoz invalidov oziroma svojih članov. Društvo je namreč invalidska, nevladna in neprofitna organizacija, ki za svoje člane izvaja različne dejavnosti. Naše društvo deluje na območju 33 občin, to vse od Solčave pa do Bistrice ob Sotli. Delo društvo je pa usmerjeno v lajšanje oziroma lažje premagovanje težke invalidnosti, ki nastane zaradi poškodbe hrbtenjače, zaradi različnih padcev, skokov vodo, prometnih nesreč, pa tudi bolezni. Za samo delovanje in delo društva in pa izvajanje kar precej obširnih programov našega društva je prilagojeno kombi vozilo neobhodno potrebno. Tudi paraplegiki in tetraplegiki imajo velike potrebe po mobilnosti, zato je prilagojeno vozilo za društvo zelo pomembno. Lahko naše člane vozimo na različne aktivnosti društva, kot so razno športno-rekreativne dejavnosti, delavnice, predavanja in ostalo, kar se dogaja na društvu in pa v prostorih, ki jih imamo v ta namen v najemu. Zelo veliko kilometrov prevozimo z tem prilagojenim kombi vozilom za prevoz k zdravnikom, na rehabilitacijo v Ljubljano. Potem potrebujemo vozilo za serviseranje različnih ortopedskih pripomočkov, vozičkov. In veliko naših članov je dobesedno odvisno od teh prevozov, zato je to prilagojeno kombi vozilo za potrebe društva tako pomembno. Koordinacija prevozov je zelo zahtevna. To pa uspemo tako, da pač
uporabnik, ki rabi prevoz za bilo katero stvar, to je k zdravniku, na servisiranje vozička, na športno dejavnost, na aktivnosti, ki se izvajajo v društvu, pač se prijavi, pokliče mene, ki pač vodim te prevoze. Sam imam ta dobro razdelan razpored, da pač lahko poberamo čim več teh uporabnikov pri eni vožnji, ne, kombiniramo tako, da pač na en dan vozimo recimo vzhodni del naših uporabnikov, če so aktivnosti na društvo, naslednja delavnice, ko so pa drugi del, ne, tako, ker je pač razdalje so velike, pač ni možno vse v enem kosu pripeljati, ker je pač preveč časa, ker kombi je pač ele, ne. Novo vozilo rabimo zato, ker je zdajšnje vozilo staro 10 let, približujemo se 500 000 privoženih kilometrov, vedno pogosteje v okvari, ni več zanesljivo in varno in zaradi tega moramo vozilo menjati. Nakup in predelava kombiniranega vozila zahteva veliko denarja. Vozilo stane 45 000 evrov, od tega sama predelava stane 14 300. Do zdaj nam je uspelo zbrati približno 3/4 sredstev. Seveda vsa sredstva, ki smo jih zbrali, smo že nakazali dobavitelju, tudi za predelavo, tako da je to plačano in zdaj v tem mesecu moramo seveda nabavo tega vozila realizirati. Kot rečeno, manjka nam še nekaj sredstev, nekaj imamo še že sklenjenih pogodb in sem seveda trdno prepričan, da nam bo to uspelo. Te priložnosti se moram vsem zahvaliti, ki so nam pomagali, občinam. Naj povem, da od 33 občin je 32 občin že pristopilo k temu projektu, da nam bojo pomagali. Pomagali so nam Lions klubi, pomagali so tudi podjetja in pa tudi posamezniki, občani, na katere smo se obrnili z nenaslovljeno pošto. V društvu so veseli vsakega evra, ki ga tudi občani lahko nakažejo neposredno na transakcijski račun društva s klicem Donacija kombija. V teh zelo hladnih zimskih dneh določeno nego in oskrbo potrebujejo tudi živali. Na kaj vse morajo biti lastniki domačih živali pozorni, je naši sodelavki Urški Kljajič zaupala veterinarka Nataša Horvat Leskovar. Večina domačih živali ni vajena takšnega mraza, kot smo mu bili priča v tem tednu. Zato je potrebno živalim prilagoditi bivanje, hrano in vodo. Za živali je treba poskrbeti, seveda jim to predstavlja nekaj nenaravnega, vsaj tem našim hišnim ljubljenčkom, psom in pamucam. Potrebno je poskrbeti, da imajo vedno na voljo svežo vodo, ki ne zmrzuje. Tudi hrana lahko zamrzne, zato je potrebno izbrati takšno vrsto hrane, mogoče briket ali pa pač, da ni kakih tekočin zraven. Potem morajo imeti seveda varno zavetje, se pravi, ti psi, ki so drugače zunaj, vsaj v teh zelo nizkih temperaturah, jih dajemo v notranje prostore, vsaj v garaže, na primer. Čez dan, recimo, ko imajo pa v pasjih uticah, ko so, naj imajo zelo dobro izolirane, stiroporom obložene, poskrbimo, da imajo kakšne odeje, mogoče slamo in pa, da je pod pasje utice dvignen od tal. Kužki potrebujejo veliko sprehodov in dovolj gibanja morajo imeti tudi v zimskih hladnih dneh, saj jih bomo s tem še dodatno ogreli. Sprehodi naj bodo, se pravi, spet odvisno od pasme. Za te manjše kratkodlake kužke z malo podlake naj bodo sprehodi kratki, tisti nujni sprehodi, obstajajo pa tudi seveda pasme psov, ki pa obožujejo sneg in pa so trenutno najbolj srečne. Veterinarji priporočajo oblekice za pse. Te oblekice so v bistvu, niso samo modna muha, ampak tudi zelo koristijo kakšnim manjšim kratkodlakim kužkom, naprimer italijanski hrti, maltežani, pinči,
Te so pasme, ki so zelo hvaležne, če jih nekako še dodatno zaščitimo s kakšno oblekco. Po sprehodu pa je potrebno poskrbeti tudi za blazinice na tačkah, zaradi soli jim jih moramo skrbno očistiti s toplo vodo. Ih je pa potrebno pač nekako pripraviti postopoma na prehod iz zunaj notri, se pravi, da ni tisti temperaturni šok, tako je razlika 30 stopinj, se pravi, mogoče v kak predprostor, da jih damo najprej, obrišemo tačke, najraje s kakšno krpo, brez polivanja z vročo vodo oziroma mlačno lahko, no. In pa sneg, da se dol češe. Kako pa ravnati v primeru, če naš pes ne želi na sprehod, ki pa ga zaradi upravljanja potrebe nujno potrebuje? Ja, tudi to se dogaja. Dobro je, da jim damo nek kotiček vseeno na prostem, če so že navajeni zunaj upravljati potrebo. Se pravi, ne vem, da odstranimo sneg vsaj na tistem kvadratnem metru ali dveh, da lahko hodijo tam na potrebo oziroma za kakšne manjše pasme je tudi praksa, da se jim da v tem obdobju pleničke po tleh, za muce pa seveda posoda z mačjim peskom. Ker pa imajo ljudje pri hiši tudi ostale domače živali, kot so krave, konji, prašiči, kokoši in podobno, je treba poskrbeti tudi za njih. Vse živali namreč težje prenašajo nizke zimske temperature, zato jim moramo zagotoviti topla bivališča oziroma hleve, pa kljub temu, da naj bi bila idealna temperatura za kravo okrog minus 5 stopinj Celzija. Če so krave navajene na to, recimo lahko prenašajo takšne temperature, ampak načeloma pa te, ki so zaprte v hlevih, naj ne bi imele prepiha, naj ne bi bilo premrzlo v hlevo, naj se ogreva oziroma naj se zaščiti. Zelo pogosto tudi voda zmrzne, je potrebno stalno preverjati napeljavo. Tiste, ki so pa skozi zunaj, pa naj imajo neko varno zavetje, se pravi, nekje pokrito, da se lahko skrijejo vsaj z treh strani, da je zaščita, ne vem, kakšna lesena stavba. Nič ne boste naredili narobe, če hranite ptiče, ki pridejo na vaše dvorišče ali balkon, a tudi tu je potrebno upoštevati določene nasvete. To je seveda dobrodošlo, ampak s primerno hrano in pa zopet je potrebno paziti, da ne zmrzuje, ker lahko s tem naredimo celo več škode, kot pa koristi. Pomembna pa je tudi reakcija lastnika oziroma, da pri oskrbi ne pretiravamo, saj zimske razmere niso šok za vse vrste živali. Odvisno za katere. Večinoma naj ne bi bil, no, za te manjše pasme in pa ne vem, kakšne bolj občutljive, no, pa tudi predstavlja šok, zaradi tega tudi odklanjajo na primer sprehoda, no. Primerno bivališče, zadostna količina hrane in vode so vsekakor prioriteta pri skrbi za živali, tako za domače kot prosto živeče, ne glede na letni čas, saj živali ne morejo same poskrbeti zase. V času zimskih počitnic od ponedeljka 26. februarja do petka 2. marca je Športna zveza Velenje skupaj z Mestno občino Velenje in Športno-rekreacijskim zavodom Rdeča dvorana pripravila pester počitniški program. Naša ekipa jih je obiskala v torek. Otroci so se lahko predhodno prijavili na zimski počitniški tabor Zmaga Koštrina ali na smučarski oziroma deskarski tečaj na Golteh. Želimo, da se otroci ukvarjajo s športom, da svoj prosti čas preživijo čim bolj aktivno. Letošnje leto nam je zima postregla z snegom, ampak vseeno za tiste, ki niso šli z našimi šolarji na Golteh, kjer imamo počitniški tečaj smučanja in bordanja, pa preživljajo svoje počitniške urice tukaj v Rdeči
naši dvorani in na športnih prizoriščih po Velenju. Tako da na našem taboru Zmaga Koštrina imamo 40 otrok, ki se aktivno skozi celoten dan ukvarjajo športom. Tako da dejansko vsak dan imajo nekaj aktivnosti v Rdeči dvorani. Dodatno pa jim damo še dodatne aktivnosti. Včeraj so imeli gimnastiko, danes imajo to karate, jutri je na vrsti plezanje in pa tenis, v četrtek tekvando in pa streljanje, v petek pa judo in plavanje. Tako da vsak dan nekaj novega, vsak dan pa nekaj aktivnosti tukaj v Rdeči dvorani, da se zamotijo, da v bistvu uživajo v športu, da imajo nekaj proste igre, kar je pa tudi pomembno za njih. Ob našem obisku so ravno spoznavali karate, nato pa so se odpravili na drsališče. Drsališče je v bistvu, mislim, da kar dobro obiskano. Naši otroci v bistvu prve tri dni našega tabora od ponedeljka do petka zaključijo svoje počitniške aktivnosti v tem v dnevu na drsališču. Tako da na drsališču skupaj z hokejskim klubom Velenje, ki nam vedno priskoči na pomoč, naredimo krasne zaključke teh dnevov, tako da oni krasno drsajo oziroma se učijo igrati hokej, tako da drsališče definitivno pomeni nek plus in ga so ga otroci izredno veseli. Na taboru so bili zbrani otroci od 1. do 5. razreda, med njimi pa je bilo nekoliko več dečkov. Mi smo jih nekaj uspeli dobiti pred naš mikrofon, ker so nam zaupali, da se veliko naučijo, zabavajo in kaj vse počnejo. Zakaj si se udeležil tega tabora? Zaradi tega, ker sta me ata pa mama sta mi povedla prvo za ta tabor, jaz sem se strinil s tem in sta me upisala. In kako se imaš? V redu. Kaj vse počnete? Različne športe, igramo se, drsamo, pa veliko stvari drugi delamo. Kateri šport ti je najbolj všeč? Rokomet. Zakaj si se odločila, da prideš na tabor med zimskimi počitnicami? Zato, ker pač imam vsako leto in mi je ful fajn, ker imamo različne športe in se potem veliko naučimo iz teh športov, pa tudi zabavamo se. A kako se imaš? Super. Kateri šport ti je najbolj všeč? Gimnastika, ker ga tudi treniram. Povej mi, Brina, zakaj si se ti odločila, da prideš na ta tabor? Odločila sem se zaradi tega, ker je mami videla ta tabor in potem sem se jaz odločila, ker nimam nič med počitnicami delati, da bom šla na tabor. In kaj vse počnete? Drsamo, igramo veliko športov. Kako se imaš? Fajn. Zakaj si se ti odločil, da prideš? Zato, ker mi je na taboru zelo všeč, pa sem enkrat že bil tu. Pa je ful mi všeč ta tabor. Kaj vse počnete? Drsat gremo, pa na gimnastiko smo šli vaditi prevale, pa danes smo šli na karate. Kateri šport je najbolj všeč? Nogomet. Zakaj? Zato, ker ga že treniram pol leta. Kot nam je povedala Geršakova, brez športnih klubov in društev ter dobre športne kapacitete v Velenju, bi vse to vrstne aktivnosti težko izvedli. Vsi klubi in društva delajo dobro in se trudijo po svojih najboljših močeh. Moram reči, da nam vedno priskočijo na pomoč z aktivnosti, to pomeni s predstavitvijo posameznih športov, tako kot danes na karateju, včeraj na gimnastiki, jutri na tekvandoju, plezanju, streljanju, plavanju, tako da klub dejansko sodelujejo v teh počitniških programih in moram reči, da tudi sama mestna občina z objekti, ki jih imamo v Velenju, pripomore k temu, da se lahko otroci tako in počitnicami, kot pa tudi drugače zelo športom
aktivno ukvarjajo. Vedno poskrbijo za varnost, tako da so starši lahko resnično brez skrbi. Z njimi so spremljevalci, imamo 4 vaditelje, ki so ves čas tabora z njimi, tako da za varnost je poskrbljeno. Na vsaki dodatni aktivnosti pa pridajo tudi trenerji iz posameznega športa, tako da je vedno poskrbljeno za to, da je dovolj odraslih oseb poleg naših otrok. Za otroke je izjemno pomembno, da počitnice preživijo aktivno in v gibanju in ne za ter z elektronskimi napravami. Jaz bom rekla, da počitnice so čas, kjer imajo vsi več časa otroci, to pomeni, niso zjutraj v šoli. In dejansko ta dopoldanski čas, ki ga zapolnijo z nekimi športnimi aktivnostmi, jim pomeni to, da lahko v popoldanskem času se še vedno družijo s svojimi prijatelji, če je potrebno, tudi sedijo za televizijo in pa za računalnikom, ampak vsaj ne celotnih 16 ur časa, da so prikovani doma, ker moram povedati, da nizke temperature, ki so pa sedaj, pa nekako nakažejo na to, da so otroci večinoma notri in verjamem, vsi starši, ki prepeljajo zjutraj otroke in babice in dedki, so veseli, da so otroci vsaj tistih 8 ur zjutraj aktivni in da se imajo lepo v popoldne času pa imajo čas še za vse ostalo, kar je potrebno. Poleg športne zveze so za pestre počitnice poskrbeli še v galeriji, knjižnici in mladinskem centru Velenje, Vili Rožle in Društvu Novus. Bodi dovolj za danes, bi lahko rekli, kajti izčrpali smo biro aktualnih prispevkov. Z vami bomo spet v torek zvečer. Nasvidenje.